Predstavil vam bom vozilo Citroen Berlingo Multispace, letnik izdelave 2017, 105 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, vzmet, stabilizilnik, vse v sličnem stanju. Prema zadaj, da je poskopke brez korozije. Na desni strani, vzmet, stabilizilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Izpušna cev, nekaj malih znakov površinske korozije. Odvozje vozila, brez poškodb. Izpušni lonec, brez poškodb te brez korozije. Zaščita pod motorjem, nepoškodovana. Oziroma ena manjša razpoka. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj manjših površinskih praskic. Pokrov platišča, spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2017, 6 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče oziroma pokrov platišča, zadaj levo, z manjšo površinsko praskico, pneumatika letnik 2018, 6 mm profila. Zadnji odbijač, v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Pokrov platišča, zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019, 6 mm profila. Prag vozila, na desni strani odlično ohranjen. Pokrov platišča, spredaj desno, nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika je prav tako 2019, 6 mm profila.